Dobar dan, prijatelji. Danes je veličasten dan, praznujemo rojstvo Franceta Prešerna. 219 let, jaz praznujem rojsten dan, ga imam 3. septembra, ampak danes ga praznujem, ker ga nisem 3. septembra. Dobrodošli na rojstnodnevnem Prešernem rajanju Egidi Kozik Selinška v čast Francetu Prešernu, našemu preroku. Zvonovi so odzvonili, indijanski bobni še pridejo. Zdaj pa da vam povem, da je Oče nebeški blagoslovil Sloveraje. Današnji program se začne z Birgito Lupšo in Simono Korošak. Zapeli bosta Malo čez izero in pa Slovenka sem. Matija, Jan in Ano še pričakujemo na kitari in vokal. Potem je Zdravica 1848, faksimile, 9 kitic, original. Anže Palka in Nina bi mogla prijeti. Anže Palka je v glasbi v Prešernove gazele, pa je zaradi obveznosti za svoj ljubi kruhek že odpovedal, je pa rekel, da drugo leto pa bo si označil že v koledar, da pride. Tomaž Drnovšek ne bi naslikal sliko Prešernove hiše in vrbe, pa je žal nekaj prišlo vmes, višja sila. Egidij Kozjek, jaz bom prebral svojo poezijo Slovenija, potem je pa odprt oder, odpri svoje srce, oder je tvoj, in pa ogled Prešernove hiše in vrbe, lipe in 12 kamnov, ko so včas se tako modrini zbirali v vasi, da so pomodrovali. Se spremljalo bo tudi indijanski ogenj še. Zdaj pa vabim, da nam zapojeta Birgita Lupša in Simona Korošak. Evo, oder je vajen. Evo, daj tle snimaj, Maja. Sam tle pritisam. Hvala. Tako, da gre avtomobil in min. Bo dobro slišali. Dam bundo gora, dam bundo dol. Dekar dol, ja. Zdaj bom pa tam le dale bundico. Se te pol mal rezal, pa mal štukal. Sveda. Takole daj, da bo šopek se da pripravlja. Super. Je to v redu? Tri. A so tako stale? Vse v redu. No, pa sem. Takole me ta Prešerno sedim, ja. Nova. Samo da gre še ta avto mem. Ja. Malo čez izero, malo čez gmajnico, šir je dragi dom z mojo zibelko. Čir so me zibali mamica moja in prepivali haji. Čir so me zibali mamica moja in prepivali haji, haju. Ksem še majhen bil, sem bil drav vesel, sem več bahar tih, tiro pisem pil. Zdaj vse minulo je, nič več pil ne bom. Zdaj ni več moj ljubi dragi dom. Zdaj vse minulo je, hiša očena, ljuba mamica, ogab idu spit še enkrat oba, da bi jo vidu spit mamico mojo,
spil lov spit, kaj ji, kaj ju, da bi jo videl spit. Mamico mojo, pa bi spil lov spit, kaj ji, kaj ju. Bravo. Slovenka sem, Slovenka čem ostati, rodila mene je slovenska mati. Slovenka sem, Slovenka sem, slovenski hiši mi je zibel tekle, slovenska mati mi je kruhek pekla. Slovenka sem, Slovenka sem, Slovenka sem, to mati je dejala, ko me je malo dite pestovala. Slovenka sem, Slovenka sem, Slovenka sem, Slovenka sem. Krasno, Brigita Lupša, Simona Korošak. Hvala. Hvala, hvala. Thank you. Jaz sem jaz moška motirujte, bo to zgodi, jaz sem najvidel. Ni problem.